Smo v telovadnici srednje glasbene in baletne šole na Ježanski cesti, kjer spremljamo trening ene izmed akrobatskih skupin v Sloveniji, Dunking Devils. Pogledali si boste lahko kdaj, kako trenirajo, več pa seveda predstavljamo. Torej, z nami Domen, duhovni vodja Dunking Devilsov. Kdaj se je to sploh začelo, ta skupina? Dunking Devilsi pod tem imenom so začeli delovati z lanskim letom. Pravzaprav pa korenine segajo že 7 let nazaj. Začeli smo kot akrobatska skupina Bakros na Bežigradski osnovni šoli. Na to smo v bistvu pod še prejšnjim trenerjem ustanovili komercialno skupino pod imenom Gents. Vendar po 2 letih smo se odločili, da bomo šli mi raje na svoje. Pridružili so se nam še člani drugih srednješolskih ekip slovenskih, in sicer Marko iz Letečih norcev in pa Vid z Letečih medvedkov. In v bistvu zdaj zadnjo leto pa pol delujemo pod imenom Dunking Devils. Tako da ja, v bistvu, leto pa pol je zdaj drugo leto. Zakaj sploh ime Dunking Devils? V bistvu je zelo zanimivno. Mi smo rekli, da ne bomo več žens, smo šli na svoje, pa smo nastopali za ekipo Bežigradski parkline, pa nam je bil všeč logo, smo rekli, zakaj pa ne Devils, smo nadinjeni logo, smo rekli, Dunking Devils, dobro se sliš. V bistvu nobene globe filozofije. Rekli ste, da ste bili tudi v Indoneziji, če mogoče več opišete. Ja, do zdaj največji naš projekt so bili nastopi v Indoneziji, sicer v koncu decembra, na začetku januarja, 16 dni, tega nastopi na dan, v kombinaciji z avstralskimi motoristi, z avstralskimi motoristi, pa Jakarta. To je res ena ogromna služba, ogromna ena organizacija, naporno, zelo, zelo naporno, pa se je splatil izkušnje, fenomenalno. Tudi publika drugačna, tudi dejansko smo nastopali prav zaradi nastopanja, ni bilo v okviru nekaj košarkaške tekme, ne? In vsi, ki so prišli tja, so prišli prav nas gledati, ne? V 16 dneh, 54 tisoč ljudi, tako da je res super. Spomnim. V Sloveniji smo lansko leto skušali na vseh večjih teh košarkaških tekmah, NLB finale, euroligaške tekme in Olimpije. Drugače pa zdaj smo tudi v tujini zelo aktivni, predvsem v Franciji. Smo nastopali v Lyon, Pariz, Lille, tako naprej. Drugače nastopali smo tudi v Tuniziji, v Nemčiji. Zdaj jutri se v Nemčijo odpravljamo ponovno, 7. februarja v Pariz, v koncu februarja v Zvezdni Vršanji, tako da zdaj je kar pesto aktivno. To vse se sponzorira, kdo daje denar? Pravzaprav tako, v Sloveniji, skoraj povedano, je tle iz denarja zelo malo, se večinoma samo sponzorira, oziroma imaš stroške, če greš nastopati, posebej za večje tekme. Medtem ko v tujini je pravzaprav en kontakt, ki nam veliko te stvari zrihta. Rečemo, Indonezija je bil pa direktni kontakt prek interneta. Ne? Postavljene imamo spletno stran, posnetke imamo na spletu objavljene in v bistvu se tržimo za stom prek interneta. No? Tako da kontakti pridejo direktno, kdo pa to plača, je pač organizator, kdor pa to že je. Ne? Kje je vaše mesto med temi skupinami akrobatskimi? Nekaj mesto, ko bi rekel, trenutno aktivni trenutni fanatiki, to so bivši dijaki gimnazije Šentvid. Pred nami so bile seveda žabe, ne? Ki so bile tudi zgodbe zase, sem trenutno ne skačejo več zaradi starosti, hipubri so pa tudi še deloma aktivni. Ne? Obstajajo potem še skupina, od članskih skupin sta še dve skupini za Škofji Loki, ki pa trenutno se še prebijata, večinoma samo tekmujejo v okviru zemljaških Slovenije. Kakšna je pa starostna kategorija pri Dunking Devilsih? Starostna kategorija? Pravzaprav imamo enega člana, ki je tretjeletni gimnazije, enega člana, ki je četrtletni gimnazije, večinoma ostali smo v faks. Me v bistvu od prvega četrtletnika vzajemo. Treningi imate vsak dan? Ne, treningi so dvakrat na teden tu trenutno v tej dvorani, ki se prav pač zabijanje trenera. V petek imamo trening v Zeleni jami, kjer pa v bistvu je gimnastična jama, ki trenira prav gimnastiko, ki je osnova za naš šport.